Gospa Mira Časar, pa jo prosim, da nam tudi ona pove nekaj besed. Pozdravljeni tudi v mojem imenu. Vesela sem, da nam je uspelo. Močno in v slovenskem prostoru prepoznavno društvo, tako prepoznavno, da so v registru žive kulturne dediščine, v katerega so letos februarja opisali Klekljano slovensko čipko, da so poleg Žirov, Železnikov, Gorenje vasi upisali tudi kot nosilce Društvo Klekljaric Koroške. Rada bi se zahvalila vsem klekljaricam, tistim, ki so bile v našem društvu in predvsem tistim, ki še vztrajajo. Čeprav prihajamo z vseh krajev, smo ena velika družina, družina želja po znanju, radovednost, inovativnost in pridnost. Zlate roke ustvarjajo te čudovite umetnine, ki jih lahko vidite. Odprte pa smo tudi navzven, saj iščemo prijateljstva in sodelujemo s podobnimi društvi po vsej Sloveniji. Želim vam veliko užitka ob ogledu današnje razstave, klekljaricam pa še veliko lepih čipk in prijetnih uric druženja. Danes so z nami tudi gospe, članice ženske vokalne skupine Deteljica iz Raven na Koroškem. Pojejo skupaj že 8 let. Zapele so nam že v uvodu pesem Le predi, dekle, predi. Slišali pa bomo še Zelenico in pesem Že včasih sem slišal. Zelenica jasni biser naši gor, pokrivate preproga bili krož. Zaradi tebe ljubim gorski svet, ki si mi dala bel planikin svet. Zaradi tebe ljubim gorski svet, ti si mi dala bel planikin svet. Planikin cvet me zvabil je v gori, ker začelilo si ga je dekle. Na poti vsem osrče se planin, zaradi nje se nisem bal strmin. Na poti vsem osrče se planin,
zelenico hodim zopet sam i drugovi klico želat imam. Na zelenico hodim zopet sam i drugovi klico želat imam. Lani je bil svetovni kongres klekljane in šivane čipke v Adelaidi v Avstraliji. Tudi slovenske klekljarice so sodelovale in pripravile zelo odmevno razstavo, ki si jo danes lahko ogledate tudi tukaj. Še posebej pa smo klekljarice našega društva ponosne, ker sta na tej razstavi sodelovali tudi gospa Terezija Kordež in Mira Časar. Nista pa bili samo v Avstraliji. Lani sta razstavljali tudi na mednarodni razstavi Presenetljiva čipka v mestu Riga v Latviji. Letošnja naša razstava je razdeljena po sekcijah in vse sekcije, ki so vključene v društvu, danes tukaj tudi razstavljajo. Z nami pa je danes tudi gospa magistra Irena Oder, direktorica osrednje knjižnice, dr. Franceta Sušnika, pa bi še eno prosila za kakšno besedo, prosim. Hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Koroške osrednje knjižnice. Vesela sem, da ste se danes tudi v takem številu zbrali tu. Najmanj dva razloga imate, da bi bili kje drugje, a ne? Veliki petek je, pa še Črnjani imajo svoj dan danes in menda gospod predsednik je tudi na poti tja, je pa že v Črni. Ampak seveda danes smo tu zato, da vam vsem vam res iskreno čestitamo klekljaricam, ki že toliko let ustvarjate. In seveda v vseh 12 sekcijah, kolikor ste nekako razvrščene, a ne, že od leta 1953, tako sem prebrala podatek, je gospa Marija Apohal prinesla to znanje iz Železnikov vsem, torej iz tistih krajev tam, kjer je ta tradicija seveda že zelo dolga, ne, 110 let in še kakšno leto praznujejo namreč tam. Jaz vam ob tem čestitkah želim in polagam na dušo, da predvsem na vse prenašate tisti seveda, ki imajo to žilico. Mislim, da je to vendarle ena najzahtevnejših ročnih spretnosti. Skratka, učite mlade, vedoželjne, prenašajte to svoje znanje naprej, ker mislim, da je to ena lastnost tistih velikih ljudi, da ne skrivate za sebe, seveda to že dokaz, da vas je toliko, a ne, govori o tem. Skratka, iskrene čestitke in mogoče ne nazadnje, vesela sem takih gostov. Vse pripravite sami, tako da še večkrat dobrodošli. Pred koncem uradnega dela se želimo zahvaliti vsem, ki nam kakorkoli pomagate oziroma pomagajo, da naše društvo lahko deluje. Danes pa bi se posebej zahvalila še Koroški osrednji knjižnici dr. Franceta Sušnika, KTV-ju Ravne na Koroškem, Koroškemu radiju, Koroškemu pokrajinskemu muzeju enote Ravne, zaposlenim v dvorcu Bokovje v Dragogradu, gospodu Andreju Rusu iz Flores Housea in pa predvsem našim dragim mentoricam zahvaljujemo se vam za ves vaš trud, da ste tako ustrajne, da nas ste pripravljene učiti, prosimo še za naprej. Pa zahvaljujem se posebej še gospe Mariji Apohal, ki je prinesla to prečudovito umetnost na Koroško. Vse so včasih že kleklare posamezne gospe, ampak tako množično ne. Bila je prva mentorica in res smo jih hvaležne za vse, kar je storila za nas. Na koncu vam želim, da bi uživali v pogledu
pogledih na te res lepe izdelke. Same se moramo pohvaliti, ko nas boste pa še vi. Želim vam, da bi bil vaš današnji dan še naprej lep. Po ogledu vas vabimo na malo zapusko, malo sladic. Na koncu pa seveda vam želim, da bi te praznične dni kar najlepše preživeli. Šopek bomo pa gospe alkohol prinesli domov, še ne da bi smešli. Že včasih sem slišal od starih ljudi, da mladega dekleta zaplavšati ni. Da mladega dekleta zaplavšati ni, ker mladost najboljši cveti. Fantič je prišel pod okence star, s prstom potrkal na okno trikrat. Stani, ko ljubica, daj mi odprit, jaz hočem tvojo rosco imet. Jaz bi odprva iz milga srca, ko bi rožica moja zavtrga džepa. Moja rosca, moja rosca zavtrga še ni, sedaj mi najboljši cveti. Jaz nisem prišel tvojo rožco trgat, jaz bi želel pri tebi zaspat. Pri tebi zaspi, mi se mal zavrtim, medtem že tvojo rožco.